če ne bo dopadali z konja tisti favorizirani dal znak Fiču, da se spopade s konjem. Dolga koncentracija, to morda obeta Busnarja na začetku. Ne, ne, strik z obratom. Njegov... No, Busnarja je veliko delal, tudi pokazal ga je že. Ja, ampak mislim, da je to danes preveliko tveganje. Najpomembnejša težavnost je ravno to, kar smo ravno kar sedaj videli, in sicer ruska kolesa med ročaji. To je tisto, kar je pri Hudeju ta trenutek najtežje. Tudi tale ruski prehod v Gomljan je bil dobro izveden, pa še prehod naprej in nazaj, pa sedaj bo sledil še skok z obratom, tako da imala novega vodila. Tudi preživeti na Slovaškem, hodil je na treningu v Bratislavo, da je pravzaprav se počutil, kot da bi zadel na loteriji, ko je dobil domačo dvorano. Ja, v bistvu so jo dobili tudi Slovenci, kajti ogromno Slovencev sedaj hodi na treninge Čakovec. Ta dvorana ima tudi del nastanitvenih zmožnosti, tako da je, so slovenski telovaci tam kar pogosto. Tudi slovaški. Ja, ta dvorana še ne stoji prav dolgo, je pa tako je zgrajena, zelo funkcionalno sem slišal, prav zaradi teh dodatnih kapacitet. Ja, mogoče kvečimu manjka še nekaj takih dodatkov, ki so načeloma bolj na fakultetah, kakšni zaprti video sistemi in pa kakšne merilni sistemi za samodejno